Lepo pozdravljeni v današnji trgovani seji Optimum Trader. Danes je 4. gust, četrtek, predzadnji trgovani dan tega tedna. Skratka, trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti je tvegane narave in ni primerno za vsakega vlagatelja. Danes je predvsem bila v spredju objava obrestne mere Velike Britanije, ki je bila v skladu s pričakovanji znižena iz 0,5 na 0,25 odstotka. In to je tudi znak, da je Velika Britanija v nekoliko slabšem položaju, kjer je posledično bilo zapričakovati, da bo centralna banka intervenirala z cenejšim denarjem, s tem spodbujala potrošnjo oziroma nekako način ponovne oživitve, se pravi nekako želi, tukaj poudarek ne želi, ponovno spostaviti nekako ravnovesje ob tej izjavi, oziroma tej odločitvi Velike Britanije o izstopu iz Evropske unije. Zdaj, večina objav, ki bo danes pomembnih, je predvsem še v popoldanskem času, kjer bo objavljen zahtevke za brezposelnost ob 14.30, nek podatek, ki ne bo najbolj, po mojem mnenju, vplival bistveno na sam trg, glede na to, da so leti tukaj pozitivni, ravno zaradi tega, ker je to tudi nekako pričakovan podatek, ki ne bo odstopil veliko od napovedi oziroma od nekako napovedi od prejšnjega tedna. Vse ostalo je nekako bolj ali manj v skladu s pričakovanjem, tudi ni nekih bistvenih razlik. Jutri nas čaka tudi kar nekaj pomembnih podatkov, predvsem v ameriškem trgu, in sicer non-farm employment change, se pravi zaposlenost izven kmetijskega sektorja, pa tudi stopnje brezposelnosti v Ameriki. Skratka, podatki, ki so vedno objavljeni v začetku meseca in ima tudi zelo močno težo na samo dogajanje delniških trgih. Tako da na to bodite posebej še pozorni jutri tekom trgovalnega dneva. Zdaj, kar se tiče same situacije na delniških trgih, vidimo dejansko, da se je tudi tečaj DAX-a začel danes lepo popravljati v pozitivno smer. Spravo včerajšnjo zaključitev, tam okrog 1200, je bil sem znak, da se bo najverjetneje trg naprej še odvijal v pozitivno smer in to se je tudi potrdilo. Tako da tudi iz tega naslova potem testiranje padajočega trenda, kot lahko vidimo, je to še dodatni znak, da bomo najverjetneje videli ponovno rast za 2%, tam nekaj na 10.450. Recimo, indeksnih točk o prebojiti vrednosti tudi nadaljevanje rasti še naprej navzgor. Kar se tiče recimo tudi S&P 500 indeksa, je nekako v podobni situaciji, tukaj lahko recimo bi izrisali tale kanal, ki ga je oblikoval, se pravi, nekako tečaj znotraj tega nivoja, bo najverjetne tečaj S&P-ja se še gibal, tako da tukaj lahko pričakujemo recimo rast ponovno vse tam nekaj do 2180 indeksnih točk. Mora biti rast do te točke, bo manjši popravek, mogoče bo odprto in potem recimo nadaljevanosti, kot sem želim, da nekaj do 2180 indeksnih točk je definitivno možen. Zdaj, ne bom rekel, da je predvsem biti povsem euforičen, ampak verjetno je nekaj pretežnega in izdatnega paca. Zdaj vse v kratkem ne bomo videli, vkolikor pa tečaj ne bojo začeli prebiti. Tukaj pri S&P na vzdogor na 2180 indeksnih točk, pa definitivno možno popravek. Ponovno na testiranje tega kanala nižje, tam na 2155. To so te kratkoročne izhodišča, ki jih recimo lahko spremljamo v naslednjih dnevih, tednih, tudi recimo, če pogledamo samo gibanje Nasdaqa, je ravno tako se vrača na rekordno raven, to je tam nekaj na 2760 indeksnih točk, ki jih je že dosegel že v zaključku prejšnjega tedna in tudi tukaj pred tem preboju se nam lahko obeta ponovno trend rasti recimo tudi tega indeksa više. Zdaj, evro, dolar je nekoliko umiril svojo odboj, tako da, kot smo že omenil, je tukaj tečaj prej kot predvideno obrnil ponovno nižje, se pravi pod 1.5, se pravi tukaj lahko pričakujemo ponovno testiranje recimo te podporne vrednosti 1.0, se pravi 1.10.50, tukaj mora rekel močna podporna vrednost, v primeru preboja te vrednosti pa ponovno 1.09. Zdaj, ali bo to dejansko v zelo kratkem času doseženo, težko reči, ampak dejansko so to leti novi kviri, kam najverjetne bo tudi vrednosti evro-dolarja se gibajo. Zdaj, cena zlata
je še zmeraj dosti stabilna, zapravo nekako v močnem trendu odboja. Tudi tukaj najverjetno lahko pričakujemo izenačenje te najvišjega vrha, recimo tam nekaj okrog 1470 dolarjev za unčo. Po mojem mnenju kratkoročno je ta odboj zelo realno tudi dosegljiv. Če po mojem mnenju gledamo recimo dane, to je raven odboja, se pravi je nekako po mojem mnenju realno za pričakovati, da se bo tečaj tudi verjetno preraslej nekje zaostaja okrog teh vrednosti, tako da nekje ima 1405 in 1470 se bo nekaj časa še gibal, dokler ne bo prišlo tukaj do preboja in potem rasti nadalje vse do 1420 dolarjev za unčo. Pomembno je to, kako se bo odvijali tudi delniški trgi, čim bo delniški trgi stabilni in pozitivni, tudi verjetno neke ekstremne tendence porasti zlata tudi ne bo. Če pogledamo recimo po sam ceno vrednosti nafte, se je ta kar močno odbila tukaj okrog 39,5, ko je testirala podporni nivo, dolgoročnejši in odboj bi tudi posledice. Recimo, zdaj zaloge niso kaj dosti več vplivale na to, ampak vseeno je cena nafte začela predvijati na vrednosti, ni vzdržano recimo tudi ta raven, nekje na 41,7 se lahko dejansko odboj tudi zadrži, potem preboj te vrednosti lahko se dvigne vse do 43,75, kar je po mojem mnenju še dobrih 6,3% potencijalne rasti, ki lahko iz tega naslova tudi se dviguje še naprej na vzgor. Zdaj, če se pogledamo sliko recimo iz druge perspektive, tukaj vidimo recimo tudi Daimler je bil v močnem padajočem trendu, kjer je recimo tečaj naredil odboj od 58 dolarjev oziroma 58 evrov za delnico, tudi tukaj se lahko pričakuje ponovno testiranje tega odpornega nivoja nekje na 1,68 v primeru preboja te vrednosti nadaljevanja rasti še naprej na vzgor, tako da tudi vrednost Daimler je v zelo stabilnem območju. Allianz je tik pred prebojem recimo te odpore pri 129,5, se pravi, če prebije tole raven, tukaj krog 130 se tudi splača vstopati v oziroma če zaključi nad to odporo 129,5 evrov za delnico, se pravi se stop odplača v nakupno pozicijo, potencijalna rast prva je 134,7 naprej vse do 138 ali celo do recimo naslednjih močnejših odpornih nivojev 146. Po mojem mnenju je dobro biti nekako pozljiv, kaj se bo dogajalo pri posameznih odpornih nivojih, ampak kot rečeno 134 celih 8 je recimo oziroma 135 je tista prva cena, ki jo lahko Allianz dejansko realno tudi realizira. Siemens je imel tudi danes rezultate, ki so bili dejansko močno nadpovprečni. Lahko rečemo, da razpolaga kar z izjemnimi 26% rast dobička, ki je dosegel 21 milijard. To je res izjemen podatek. Tudi naj bi ta rast se še nadaljevala do konca letošnjega leta. Tako da posledično iz tega naslova lahko rečemo, da je ta trend nekako tega naraščujočega kanala lahko v nadaljevanju tudi presežen. Tukaj okrog 100,8 evra za delnico ima Siemens tudi odporno vrednost in mora biti tam preboj te vrednosti, lahko prinese tudi izdatnejšo rast še naprej na vzgor. Recimo vse tam nekje do najvišjih nivojev, ki jih je recimo Siemens tudi že imel, okrog 105, 106 recimo evrov za delnico. Tudi če gledamo dolgoročno rast, bomo videli jasno, da je Siemens na zelo visokih tudi nivojih, ampak upravičeno, ker to je vse nekako podvrženo tudi z nadpoprečnimi poslovnimi rezultati podjetja. Tudi Porsche je lepo odbil od podpora okrog 43,3, ki je imel se pravi nam danes zelo močno rast, manjše popravek sicer na vzdolj v tem trenutku, ampak tudi tukaj lahko pričakujemo recimo rast se tam nekaj do 46,5 ali 46,4 evre za delnico v kratkem času. Mora biti tam preboj na 46,5 bi lahko prinesel tudi nadaljno rast vse do 51 evrov za delnico. Tako da kratkoročno verjamem tudi, da bo tečaj recimo testiral ta odporni v okrog 46,5 evrov za delnico. Zdaj, če pogledamo recimo tudi, kaj se dogaja z ameriškimi delnicami, je
tudi tukaj, recimo včeraj, če pogledamo recimo dnevni graf, tečaj Apple-a je sicer obrnil nekoliko navzdol, da je zaključil pozitivno, tako da tudi če tukaj prebije v naslednjih dneh, kar je bil dobro pozoren, ta nepadajoči kanal, imamo lep morbiten preboj, ponovno zgor vse do 112, najmanj vse do 112 dolarjev za delnico potencijalne rasti. Tudi Mobileye, ki se ukvarja z razvijanjem tehnologije za samo vozeče avtomobile, je imel izjemno lep porast, tudi po zaslugi vstopa v delež lastniške strukture s strani BMW-ja in Intela. In po njihovih, bom rekel, tudi znanju in tehnologiji, ki jo bojo doprinesli v to podjetje, lahko to podjetje dejansko zagotavlja z zelo visoko stopnjo varne tehnologije samo vozečih avtomobilov. S tem, da delnica po mojem mnenju sledeč, recimo glede na podjetje, ki obeta kar ogromno in tudi seveda na osnovi tega tudi temelji njihovo vrednotenje, lahko pričakujemo kratkoročno recimo ta dolar rast na 49, potem naslednji odvoj pa vse tam nekaj na okrog 61 recimo dolarjev za delnico. Po mojem mnenju tudi danes tekom dneva zna tečaj ponovno nekoliko prevaljivati ponovno na vrednosti. Zdaj, preboj na vzdolj je maksimalno možen tam nekaj na 41, kjer definitivno je smiselno to ponovno vstopati v naložbo, ampak malo verjetno, če se bojo trgi stabilno držali, da bo temu tudi tako. Tesla, ki po drugi strani je objavila nekoliko slabše rezultate, oziroma izgubljena delnica bila bistveno više, kot je bilo pričakovano. Mogoče investicije so bile manjše, vendar vseeno podjetje ni dosti izgubila na sami vrednosti danes pred odprtjem. Kaže 0,6% minusu, glede na včerajšnje zaključene tečaje. Vendar je za to podjetje zelo pomembno, da ostaja na okrog 220 dolarjev za delnico. V primeru preboja se nam lahko spusti bistveno nižje. Zaenkrat ohranja relativno stabilen nivo in dokar je na 220, se imamo kaj dejansko dosti sekirati z vidika podajočega trenda. V primeru preboja pa je dobro realizirati dolga pozicija ali vstopa do kratke pozicije. Zaenkrat tukaj glede na to objavo rezultatov ne bi rekel, da je to zdaj primerno za nakup, ampak mogoče počakati, da tečaj testira tudi recimo nivoje okrog 220 dolarjev za delnico. Po drugi strani IBM, ki ga spremljamo tudi že kar nekaj časa, je z tega stališča zelo stabilno podjetje. Tudi včeraj ni kaj dosti izgubljeno na vrednosti, skoraj niti in v bistvu pridobilo na koncu dneva. Tako da tudi danes pričakujem, oziroma je dejansko tečaj že v pozitivnem moču pred samim trgovanjem, tako da tudi tukaj lahko pričakujemo recimo rast do 175, kar kmalo. Tudi če recimo Nasdaq prebije najviše nivoje oziroma rekordne vrednosti, se to bo tudi najbolj eksponentno poznalo. No, Facebook po svojih rezultatih, ki so bili tudi nadpoprečni, je nekoliko bolj zdrsel nižje, tudi po svojih verjetno naučevanja in tehničnega popravka iz tega naslova. Recimo tukaj lahko pričakujemo stabilizacijo okrog 120 dolarjev za delnico. Če bo tečaj začel prebijati pod ta nivo, se nam obeta tudi atestiranje lahko naročujočega trendnih nivoja, to je tam nekaj okrog 108-109 dolarjev za delnico. Zdaj sicer na splošno nekaj euforije ni potrebno preveč, oziroma ni potrebno biti preveč euforčen, pa vseeno menim, da do konca tega tedna znajo trgi poskočiti še nazaj na vzgor. Ob zaključku pa morda znajo, zapravo ob zaključku ameriških trgov, mogoče se zgoditi nekoliko rahlo naučevanje ponovno proti koncu trgovanja. Toliko z moje strani za danes, jaz vam želim prijeten preostanek dneva in lep pozdrav ponovno.